Hola, živo, dobrodošli spet na mojem kanalu. Evo spet novi make-up tutorial. In sicer danes bom uporabila stare produkte, nove produkte, drage produkte, drugstore produkte, pač mešanca vsega. In sicer gre se pa za make-up. V glavnem, kupila sem si nov eyeliner od YSL. Couture eyeliner, črn, novi. In sem dobila inspiracijo, da naredim en hud, ta cat eyeliner look s čim manj senčk na vekah. Tako da bo v bistvu bolj baziran na eyeliner vse skupaj. Pa pač cela ta procedura z podlago. Ampak ja, v glavnem hotela sem, da je največji poudarek na očeh na eyelinerju, pa mogoče različne variante na ustancah z različnimi barvami šminke. Tako da ja, to je zaenkrat inspiracija, ampak bomo videli, kako na koncu izpade. V glavnem, da ne govorim preveč, gremo kar v akcijo. Preden pozabim, kaj moraš... Ok, preden pozabim, kaj morate narediti, oziroma da ne bi vi pozabili. Naročite se prosim na kanal za še več make-up tutorialov, da me lahko potem spremljate. Ok, to je bil zdaj uvod. Gremo naprej. Sada malo prostora naredim. Ok, danes sem si kupila nov sprejček. Ne vem, tiste, ki mi že nekaj časa... V glavnem, tiste, ki me že nekaj časa spremljate. Pač veste, da sem uporabljala Caudalie spray, Beauty Elixir spray, ki poudari pač vašo lepoto, vašo kožo, mečkanje poživi, je da hidratacijo, nego, tako da ja, pač to je sprej, ki je noter eliksir, ki poudari enostavno vašo lepoto oziroma polepša vašo kožo. No, danes sem pa videla eno podobno zadevo, sicer se gre o znamki Colistar, to sem danes videla v Millerju, stane 20 evrov, ja, 20 evrov, in sicer je to hialuronska kislina, sprej, ki je v njem hialuronska kislina za mini lifting efekt. Ima pa tudi efekt kot Caudalie, se pravi, da mečkam polepša kožo, je da nego, jo nahrani, lahko se uporablja pred nanosom kreme, po nanosu kreme, pred nanosom make-upa in po nanosu make-upa. Tako da je super zadeva. Dvakrat sem danes že pošpricala po obrazu in se mi zdi kar fajn zadeva. Tako da ja, v bistvu meni je najpomembno, da doda koži dodatno hidratacijo, ki je pač koža nima oziroma jo potrebuje, tako da se mi zdi super, tako da danes bom to uporabila kot prvi korak. Enostavno pošpricam, ta le ne šprica tako blago, ampak makar tako orang, mislim, ful dobro pošpricati, treba je imeti res razdaljo. V glavnem, koža zgleda tako lepo pol nahranjena. In sijoča, to mi je všeč, ker da tak glowy efekt, ni not nobenih bleščic, ampak naredi tako res lepo zdravo kožo sijoča, tako da top. Sploh zato, ker imam na tem predelu zdaj res katastrofa in suho kožo, pa tudi zdaj prihaja počas že jesen zima in se meni to takoj po koži pač opaz, ampak ok. Gremo naprej, drug korak. Ok, zdaj odblizu lahko vidite moje mozoličke, moja krastica, ko sem je naredila tukaj, pač, ok, nima veze. Ok, zdaj prvi korak bo, da bom uporabila te dve senčki, te dve paletki senčk od znamke Smashbox, to so tele mini paletki, ki sem jih že velikrat uporabljala v svojih tutorialih. Ena je take barve, Covershot Smoky, in sicer iz te palete ne bom uporabljala nič, razen tole črno barvo. Pol mečkam ob eyelinerju, pač to je zdaj moja slika, bomo videli, kaj bo izpadal. Ker ta črna, ki je tukaj, je črna mat, tam je pa tako z mini bleščicami, taka bolj shimmery. So mi pa še tukaj tele neutralne barve, nude, tako da te bom uporabljala kot bazo. Se pravi, v osnovne barve na veki. Pa bomo šli pa naprej pač na obraz in kot vedno zaključam z ustnicam pa z fiksatorjem. Tako da, ok, zdaj lahko kar začnemo in sicer bom za primer za očko uporabila kar concealer. Zdaj bom vzela svoje čopiče od Morphe. Vzamem en tak fluffy čopič.
In vzamem tole prvo vanila barvo iz paletke in jo nanesem čez celo veko. Ok, zdaj bom s tem istim čopičem nanesla tole svetlo rjavo barvo. Zdaj vzamem tole zgornjo barvo, ki je mečkam taka nude roza. In vzamem manjši čopič od MAC. In nanesem na veko. Bom kar malo zumirala, da se boljše vidi. Tako da se res vidi prigib, pa ta svetla nežna roza nude barva. Ok. Zdaj vzamem tale malo večji Urban Decay čupič. In grem v paletko in vzamem tole svetlo bež kožno barvo. Zdaj se sploh ne vidi, da imamo senčke, ampak je vse en mečkan dimenzije na očeh. Ok, zdaj gremo na najbolj zahteven korak in sicer je to eyeliner. Ko nanašam eyeliner, ne govorim, ne diham, ne obstaja noben, samo eyeliner. Tako da, jaz vedno, ko odprem eyeliner, mečkano obrišem odvečno pač barvo, da ne bo preveč in raj po potrebi dodajam malo po malo. Tako da, ogledal se vedno naštimam mečkano tako poševno, pač da ko se gledam, da so oči res mečkam priprte, pa da je veka res zategnena. In pol mečkam počas, grem od sredine. In nežno delam take mini linije, vlečem. Potem obrnem in grem z te strani. Ok. Pol pa zategnem pač uček, mečkam tako na ven in grem v ta notranji kotiček. Ne govorite. Zategnem uček in oblečem. Zaprav, zmeri gledate, kje je vaša obrv in mora iti v te liniji proti obrvi gor. Zaprav, ne mora iti zdaj kar eyeliner naravnost, ampak grem mečkam na gor proti obrvi. In gledate, da ne naredite zdaj res kljukico, pač, ampak da res lepo nekako vlečete rahlo na gor. Čas vlečem na ven. Eko. In to je to. Počem, da je res tak minimalističen make-up, da ni nič preveč, ampak da je vse mečkam zaoštren, pa da je tako cat eye look. Pa spet pa mečkam poudarjen in pregibin vse, ampak nič ni pretirano. To, da se mi zdi zelo lep, tak eleganten, drzen make-up, ni pa nič preveč. Tako da jaz omitek mečkam še dodala črne barve ob eyelineru, tako da bo zgledal mečkam bolj tako smoky efekt. Zdaj nekaj, pač vi pa lahko, ne vem, ali dodate še eyelinera, naredite bolj debelo linijo, kakorkoli že. Jaz bom naredila isti postopek še na drugi strani, pa gremo pa na me. Pač vedno, ko naredite desno uč, pa grete na levo, na levi izpade skozi, drugače, ker na desni ni treba skozi mečkam popravljati, ampak pač to je normalno. To se vsakmo zgodi. Malo kdaj je, da je pač v nulo. Skozi treba še malo dodelati. Ok, to je to, kar se eyelinerja tiče. Zdaj vzamem drugo paletko in vzamem tisto črno barvo iz paletke. In tale Morphe Flat čopič. Se pravi, tale, ki je mečkam bolj oster, ki ima sintetične dlačice in on gre res direkt ob trepalnicah oziroma ob eyelinerju oziroma na spodnem delu direkt ob trepalnicah, kar je super, pridete takoj pač ob
trepalnica, kar je ful dobro. Vzamem to črno barvo in grem direkt ob eyelineru. In potem tudi eyeliner ne rabi tako pravilno nanešen, ker gre tako čez s črno senčko. In evo, takole to izgleda s to črno senčko. Meni se zdi ful všeč, sploh takole za dnevni make-up, lahko je pa tudi za večerni, pa eno tako hudo temno šminko. Tako da ja. Ok, to je to, kar se učk tiče. Do sem. Gremo hitro tečem maskaro. Za maskaro bom uporabila Paradise L'Oreal maskaro. Ok, to je to, kar se učk tiče, zdaj gremo pa lahko na obraz. Ok, za obraz bom danes uporabljala dve kombinacije za primer, in sicer prvi je Stroke Cream od znamke MAC. To je v bistvu iluminator, ki ima mečkan šimere noter, in pa krema in primer v enem. In potem bom uporabljala še drug primer za pore. Za zgladitev por bom pa uporabljala tale Urban Decay Optical Illusion Complexion Primer, tale roza. Ta ima mečkan bolj gosto, debelo teksturo, ampak je res super, ker super zgladi kožo. In zdaj ima koža še zmeri tak lep sjaj, pa zgleda res zdrava. Tako da se bo zdaj tudi podlaga lepš nanesla. Za puder uporabljam danes dve kombinacije, in sicer Givenchy Matissime, Matissime Velvet in pa YSL All Hours Foundation, ki gre skupaj sta pač top podlaga, ker ta je mečkan mat, ta je full mat. Ta je ful prekrivna, ta je taka bolj naravna, ta je bolj temna, ta je bolj svetla, tako da glih vse skupaj, ko pač pomešam, bom dobila super podlago. Danes bom kar uporabila Beauty Blender, mislim, bo že kar nekaj časa. Lepo utapkam. Čeprav sta obe dve podlage mat, je pač zaradi obeh primerov, ki sem jih uporabljala in plus zaradi tega spreja, je koža spet taka lepa, sijoča, zdrava in ne naredi takega mat efekta, kar je super. Sploh veste, ki ima tako, kar sem rekla, mešano oziroma suho kožo. Tako da vedno je treba kombinirati, se pravi, če je mat podlaga, če ne želite toliko pač mat suhega efekta, potem je pametno uporabljati hidratacijske oziroma hidratantne primere, kakor sem jaz v tem primeru uporabljala tegale od MAC Cosmetics. Tako da pač naredi res tak lep zdrav efekt in se v bistvu ne vidi tok podlage. Čeprav je zelo prekrivna, prekrila je pač te mozoličke, mečkam bo treba še s korektorem, ampak nasploh je bo se gleda še vidi od iluminatorja lepa, zdrava, sijoča koža, kar se podlage tiče. Za konsiler uporabljam istega kakor prej in sicer je to tale od Urban Decay. Njega dam v notranji kotiček, da prekrijem temne podočnjake. Vzamem tale mini blender odprej. Hočem imeti res tako brezhibno kožo, brezhibno podlago, da je vse ful dober nanešen, pa tudi da je ta spodnji del lepo prikrit, oziroma da so podočnjaki prikriti, zato ker od spodi ne bom uporabljala nobenih senčk, niti maskara, niti nič in mora biti res lepo pač svež izgled. Potem vzamem tale Shape Tape Tarte Concealer v barvi Light Sand. Osvetlim nos, čelo. Potem vzamem tale Beauty Blender od podlage in da se vse skupaj lepo utapka s podlago odprej. In grem vedno do lasišča, tako da je res tak efekt. Presekam, vlečem tako na ven. Tako da, evo, zdaj ta del takole pač osvetljen in dodam mečkan dimenzije, pa tudi oči bolj izpadejo, pač mislim izpadejo ven, naredijo mečkan bolj svoj efekt s tem.
Tako da, ok, to je to. Zdaj hitro še setiram ta predel pod očmi in pa obraz. Zdaj pod očmi bom uporabila tale Laura Mercier Translucent Powder. Okay. Ok, zdaj vzamem MAC Studio Fix puder v kamnu in matiram cel obraz. Ok. Zdaj gremo hitro na obrvi. Za obrvi bom uporabila, pač kolikor za zadnje čase že veste, da uporabljam tale svinčnik od Benefit Cosmetics. Na eni strani krtačka, na drugi strani svinčnik. Ok, obrvi so končane, zdaj gremo naprej na bronzer. Vzamem bronzer od MAC Cosmetics, svoj čopič od Morphe. Ok, vzamem Nuba Blush, ne vem, kjera številka, kaj že čez spram, je pa take shimmery efekta. Rahlo se nasmajam. In umasiram v bronzer. In naredi tako mečkam glowy efekt. Ok, bližamo se koncu. Ok, vzamem Becca highlighter. Tale tukaj, nježno, kaj zmena, nježno take marelične barve. Vzamem čopič od Morphe za highlighter in nježno dodam na lično kost. Ok, za usta bom uporabila dve varianti, sicer ena bo nude, MAC Cosmetics, ena bo pa taka rjavo rdeča barva od NYX Cosmetics Lingerie linija. Za obrobo ustnic prvo uporabim MAC Cosmetics Subculture, to je taka nude kremna barva. Naredim obrobo ustnic. Ako je zamem tole liquid lipstick, se pravi tekoča šminka, v barvi Dash of Spice Retro Matte Liquid Lip Color. Ok, tako zgleda s tole nude šminko. Ok, za drugo varianto vzamem Kiko Lip Liner, naredim isti postopek, hitro naredim obrobo ust. Ok, to je zdaj ta druga varianta, druga barva. Se mi zdi, da je ful lepo paša na ta make-up, pa da je popestri izgled, ampak se ne nanaša tako lepo, kot kar naprimer šminkica od MAC, kar je tudi očitna razlika v ceni, ampak je vsem zelo taka dobra, kvalitetna šminkica, samo mečkan bolj previdno se jo je treba nanašati. Pa mečkam bolj hitro se posuši in pač, ko se posuši, je konc, ni več popravkov, tako da pač jaz sem bila mečkam prepočasna. Tako da ja, hitro še zaključimo z MAC Soft, ne, z MAC Studio Fix sprejem. Počakamo, da se posuši in voila, tu. Ok, pač kar se mi zdi zelo pomembno oziroma zelo uporabno, koristno za vas, je naprimer tale hyaluronska kislina, ni draga, dostopna je, znamka je Colistar, 20 evrov in se mi zdi res super za osvežitev kože, za dodatno hidratacijo, sprav zdaj pred jeseni in pred zimo, tako da top produkt, zelo mi je všeč, ful lep občutek je na koži, pa mečka res čute tak lifting efekt. Ok, potem druga stvar, ki mi je bila res ful všeč oziroma opažam, da mi je vedno bolj všeč, je tale MAC Illuminator, top produkt.
Tako da to mi je res, tam je res ful všeč, moram reči. Potem podlaga YSL, top, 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 top. In pa tale šminkica od MAC Cosmetics. Ful me presenetila tekstura, barva, nanos, vse, tako da se mi zdi res ena A. In pa valjda najbolj pomemben peti produkt je pa tale YSL eyeliner, tako da to so moji top 5 produktov v tem video tutorialu. Upam, da ti bo všeč, da bo koristen tale nasvet, tako da tiste, ki iščete res popoln eyeliner, je to ta, definitivno. Zelo lahko se dela z njim, ni težek, res ne. Tako da to je res top. V glavnem, to je potem končni izgled, upam, da vam je všeč. Če vam je všeč, kliknite like za ta video. Tako da ja, to je to z moje strani, vidimo se kmalu, tako da uživajte.